беше от Рошки Пелски дворец Върца Кобарит. Odgojiteljice i odgojitelja vrtca Kobarid. Lijepo vabim še u sve spremljevalce na instrumentih, najprej Aurora Kavet. Življenje je kot klavir. Bele tipke su za srečne trenutke, črne za žalostne. Ampak, da je glasba popolna, potrebujemo vse tipke skupaj. Hvala še enkrat. No, sedaj pa še zadnjič, da pojmo vsi skupaj kekče v pesem, ki pravi, kdor vesele pesmi poje, gre po svetu, lahkih nog. Povabljajo vsi skupaj, da pomagate.